Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek v okolici Maribora pri zakoncih Fišer. Ta dva sta namreč se odločila, da bosta sledila enemu izmed številnih oglasov. Ti so namreč v časih krize še posebej inventivni proizvajalci, namreč ponujajo možnosti lahkega zaslužka z neverjetnimi pridelki. No, tako sta tudi zakonca Fišer sledila enemu takemu oglasu in zdaj doživela srednje razočaranje. Gospa in gospod Fišer, dober dan, lepo, da me gostita tukaj, da sta si vzela čas. Ja, dober dan. Jaz bi na začetku povedala, vsaka stvar, tudi rastlina, svoj cajt rabi, ne? Lani smo mi dva to nabavila, jaz računam, da letos pa bo. Ja, pa bi povedali, katero rastlino ste se pravzaprav odločili? Jagode velikanke. Jagode velikanke. Kdo rabi cajt? Ja, vsako živo bitje. Pa kdo rabi cajt, Nada, no pa kaj si tak naivna? Sem ti lepo rekel, 50 € je bilo 40 sadik, ti si za ziher vzela 80 sadik. Pa mi tako govorila, ker to kao naj bi bila plezalka, razumeš? Jaz sem od strica, stric je jager, tu v ulici. Še zdaj tu pa tam kako srno pokne, ker tega je tako preveč, razumeš, vse pod kontrolo, sem si puško sposodil. Jaz sem mislil, to tako je pisalo, če? To bo agresivno, to zdaj 80 sadik, to nam bo po fasadi not malemu v sobo ga zadožilo, vse skup. Jaz sem stražil, v bistvu. Pa kaj ti veš, kakva reklama je bila na sliki? On je imel jagodo na roki gor. Pa zlati delišes je pičkin dim, kakva velika jagoda. No dobro, Slavko, kaj moraš si vedeti, kaki prostak si? Ja pa dobro, od koga me je zdaj dobil 100 € nazaj? Ti si mi obljubljala, da bomo šajtergo jagode vozili. Ja se bomo. Ja ne šajtergo jagode, to še najmanj, ker tako greš tam pa plačaš. Da bomo 3 jagode samo v šajtergo spravili, si pravila Nada. Kaj si pozabila ti? Se rekla, tretjo bomo že mogli stiskati. Da 2 greta not, tretjo pa že na silo. Čakaj, no pa ti pravim, da rabimo čakam. cajt. Če je bil drobiš gor, ti pravim. 40 jagod, je bila sem pa da, veš kaj, za 100 €, jaz grem tam v Avstrijo, vzamem ono korpo, za 100 € se jih nažerem, tako da moram iti kar srat tam na stranko graji, pa še domov prinesem puni kuferam. Mi pa smo 6 jagod imeli pa vsem sosedom, sosedi so slikali, smetano so vsi imeli pripravljeno. Pizdo, no kako sramoto mi delaš. Če Slavko, pa ni bilo zavajanje, še enkrat ti povem, pisalo je, da so velikosti za jušno žlico. Pa ena je skoraj bila taka. Pa kaj lažeš, ti si rekla, da v šeflo ne bo šla najmanjša jagoda. Pisalo je v reklami, ena sama jagoda zadostuje za ukrasitev manjše torte. Pa kaj ti si zmešana, kaj si nor ti? Pa zakaj jaz? Ja pa pravim, ti tako se pač menimo. Pa brez sklanjanja dosegajo velikost človeka, takoj tako greš mimo, razumeš, koliko groz pa si vtrgaš. Ja pa čakaj, veš, da smo lani jeseni, to polje zima prišla, pa to zajc pomladi bo. Nada, jaz sem ti rekel, ne kupuj na neviđeno, da slika mi marsikaj naredijo. Mojih 100 € je šlo, ne kupuj tega več, kupimo klasične jagode, ne, niti ne kupimo, tu imajo tute njive, gremo se nažret, toaletni papir, zraven pa še v kuferam ti pravim. Za 100 € imaš jagoda, ti vun pri uha gledajo. Ja, zdaj se dereš, pol boš pa srečen, zdaj ko si na zadnje solato kupila. Čujte, gospod novinar, vi veste, da imam jaz vsaki gredi samo eno solato not našpikano. Za 3,5 metra obsega zraste. Groz kindlca. Kaj si rekla? Groz kindlco sem našpikala. Solato. Ena flanca je samo 10 €. 10 € zdaj za solato, ena flanca. Ja, samo to, ko bo zrelo, imamo v celi ulici solatni bife. Pa kaj te mene ulica, briga dovolj za nas in divja, tiste male glave, kaj te vgasni. Ja, pardon, ja, drage dame in gospodje, naslednjič ne pozabite, resnica ni pravica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, nič druga, samo ročni vrtalnik skupla. Kaj še ograjo delala? Ne, zato to metesko korenje vun davat.